Zelo sem zadovoljna s to razstavo, zato ker je enkratna priložnost, da vidim več del, ki sem jih naredila skozi 15 let, so kar naenkrat skupaj postavljene in to je krasno darilo v bistvu zame kot za avtorja. Tukaj za mano je hiša družbenega sporazuma, potem tam desno od mene je stenska poslikava Ašaninke z naslovom Ašaninke skupaj s svojimi prijatelji v Tirani in Novem Babilonu premišljajo o moči vzorca. Kar povezuje vsa ta dela skupaj je razmislek o posamezniku. Kako se mi danes razumemo, kaj je za posameznika pomembno. In seveda se spomnim na drugo polovico 20. stoletja, ki je izpostavil individualizem. Danes pa prihaja v ospredje zaradi različnih življenjskih pogojev to, da se razumemo posamezniki kot posamezniki, ki se zavedamo skupnosti. To je v bistvu zgodba cele razstave. Drugač, kar je zame pomembno, je to, da sta hiša in tudi stenska poslikava narejene v človeški meri. Skratka, ko ti vstopiš v galerijski prostor, te hiša nagovarja, obrnjena je k tebi, je kot teatralna figura. Vedno uporabljam gradbeni material, to se pravi, da imajo svojo telesnost. Nikoli niso v prostoru postavljene pravokotno ali sporedno z galerijskimi zidovi, ampak so res kot figura, ki si z njo v dialogu. In hkrati tudi stenska poslikava je v merilu človeka. To je zelo pomembno, ker s telesom drugače reagiraš, kot če sediš doma in bereš knjigo ali pa če stojiš pred malim diagramom in bereš njegovo zgodbo. Te dve razliki sta zame vedno zelo pomembne, zato ponavadi dajem isto risbo direktno na stensko poslikavo. In to, da smo postavljeni kot recimo gledalci, kot ljudje, ki smo vpleteni v to razstavo, v to dvojno branje, to je zame neprecenljivo. Recimo tudi zdaj, ko smo v Cukrarni, sem imela tudi to misel, da ljudje pridejo sem zaradi tega, da vidijo sodobno kulturo v razliki s tem, kako drugače gledajo sodobno kulturo. To se pravi, zato smo mi kot gledalci, kot obiskovalci takih prostorov, kot smo danes v njih angažirani, zato pridemo v prostor kulture. Cela razstava izpostavi tudi moja izkušnja v neformalnem delu mesta Caracas, kjer sem postavila Dry Toilet projekt skupaj z prebivalci, kjer sem se v bistvu naučila, kako in zakaj se uporablja participatorna praksa v takih projektih. In tam sem seveda tudi prvič videla strukturo, ki je bila povezana z vrmi, lesena struktura. Hišo družbenega sporazuma sem prvič postavila leta 2017, to se pravi že kar pred 5 leti, v galeriji oziroma šoli Flora v Bogoti v Kolumbiji. Ob času, ko sem delala raziskavo o sporazumu, ki so ga podpisali FARC gverilci za vlado v Kolumbiji. Prvič se nam je zdelo to zelo pomembno, da izpostavimo, da je zelo potreben človeški dialog in tudi sporazum na koncu. Moramo doseči sporazume, ki so drugačni v naši družbi. Ta hiša je potem šla skozi več transformacij in ta prav naša hiša tukaj, oziroma ta les, ki je kostanjev les, je prišel iz lokalnega gozda ob čiščenju gozdov. To se pravi, uporabili smo kostanjeve veje in uporabili smo vlakna, s katerimi smo povezali hišo. No, ampak sigurno neposredna referenca za to delo so palafite, ki sem jih v živo izkusila v državi Akre, to je v brazilskem delu Amazonije. In skratka, ta hiša postavljena na koleh, ki jo zgradi družina zase, ki potem živi kot na enem malem otoku, dvignjeno nad zemljo, posredujejo
način bivanja, ki je zelo začasen. Ni problema te hiše prestaviti na drug kraj, kar tudi prebivalci Akre, ki živijo ob rekah, delajo. Meni je bilo osebno tudi dragoceno, da so Ljubljančani prepoznali hišo, ki jo vsi poznamo kot mostiščarsko hišo. Sodelovanje med ljudmi je meni zelo, zelo pomembno, ker se vedno spomnim na to, da danes postajamo posamezniki, ki smo zavezani skupnosti. Gradimo družbo, hkrati pa gradimo tudi družbeno arhitekturo. No, in ta hiša je primer vizualizacije družbene arhitekture. Ko sem začela razmišljati o tej hiši, sem seveda razmišljala o mostu, ki ga dela med realno arhitekturo, resnično arhitekturo in družbeno arhitekturo. No in takrat sem tudi pogledala hišo nekako od zunaj in sem rekla, kaj v tej hiši nosi. Seveda nosi steber. Kaj v tej hiši ščiti? Ščiti streha. Kaj v tej hiši podpira? Podpirajo temelji. Skratka, to je nekako osnovna zgodba, ki se je potem odražala tudi v piktogramih. In recimo en lep primer je seveda steber, je tudi hkrati arhitekturni arhetip, ki ga načeloma vsi zastopimo. In gre tako, človek je drevo. Drevo je steber, ki podpira hišo. In steber hiše, to poznamo, je vizualiziramo s kariatidami. To se pravi, da mi ljudje smo v bistvu del zgodbe arhitekture. Moj prvi diagram, ki sem ga narisala, je imel naslov All architecture comes from weaving. Vsa arhitektura izhaja iz tkanja. In to je v bistvu citat Gottfrieda Semperja, to je arhitekt nemški iz 19. stoletja. In kar je bilo meni fantastično, je bilo to, da je povezal tkanje z gradno hiše. Kjer se lepše to ni videlo, kot v tem času, ko smo postavljali to hišo. Ko stopiš v prostor, te nagovarja čelo hiše in na njem vidimo risbo tega sporazuma, ki ga dva različna človeka držita. Skratka, to je nagovor te hiše. Hkrati pa so tudi druge figure, ki govorijo o tem, kako smo mi ljudje upleteni v to zgodbo arhitekture. Beg pred vojno, beg pred naravno katastrofo. To se pravi, tudi ta potovanja sem narisala na hišo. Med drugim je tudi potovanje v onostranstvo. Potem pa je ne nazadnje tudi zame zelo pomembna serija risb, oziroma jaz rečem temu vizuelni esej, z naslovom Drop City in Das Archipel o eksperimentalnih skupnostih. Ta serija risb mi je posebej pri srcu, ker ko sem jo delala, sem ugotovila tudi, da sem privilegirana, ker sem bila del dveh generacij. Generacije v 60-ih letih, ki jo tukaj impersonira Drop City, in hkrati tudi generacije mojih študentov v Hamburgu, trije od njih so postavili Das Archipel na enem kanalu v Hamburgu, ki je bil tudi ta eksperimentalni prostor dogovarjanja. Danes te vrste eksperimenti so nujno potrebni, da vizualiziramo druge načine sobivanja. V tem prostoru je 6 risb, ki jim jaz pravim, da so risbe zemlje. Zame osebno so to diagrami, pred katerimi lahko stojiš in bereš različne povezave, ki jih nudijo. Risbe zemlje imajo nekaj skupnega in to je, da govorijo o vedanju in praksi staroselcev na različnih krajih sveta, kjer sem delala te raziskovalne projekte v državi Akre, recimo za Šaninčani, potem na Norveškem in na Švedskem z sami in potem seveda tudi v Avstraliji staroselci, s katerimi tudi danes še vedno sodelujem. Vsaka od teh risb ima centralno podobo, ki o nečem govori. Skratka, v primeru, če pogledamo Šaninko, to stensko poslikavo, vidimo pred sabo obraz, ki je poslikan. To ni nobena dekoracija, to je hkrati izjava, je oseben zapis in hkrati tudi ščit te osebe
in kulture, v kateri živi. Skratka, recimo za primer, če sem jaz tam in če fotografiram nekoga, ki ima to poslikavo, ne morem tega kar objaviti. To je kot njihovo avtorstvo. Če bi hotela fotografijo objaviti, bi mogla vprašati osebo, če ti to dovoli. Recimo tudi njihove arhitekture, recimo njihove šole so poslikane z znaki na isti način, to se prav predstavljajo kot ščit arhitekture. Na podoben način tudi košara, ki jo vidimo v delu Pletilec košare plete razlike, govori prav o temu, o ta njegov vzorec, ki obstaja, ni dekoracija, predstavlja avtorstvo tega človeka, ki je spletel košaro. Skratka, ta črno-rdeč vzorec tukaj predstavlja avtorstvo. No, hkrati je tudi košara sama po sebi zanimiva, ker je pletena na ta način, da je zunanjost drugačna od notranjosti, da vidimo, da povezuje tudi svet in zemljo. Skratka, en del košare je okrogo, drug je štirograd. In tako naprej, ta povezava z enim celostnim razmišljanjem o svetu, ki ga staroselci tako zelo poznajo in, če lahko rečem, tudi še vedno delijo z nami. Kajti moramo se zavedati, da so preživeli kolonizacijo in hkrati tudi preživljajo neoliberalizem. V današnjem času vidim, da je vedenje staroselcev in njihova praksa se povezuje z tem, kaj govorijo naši okoljevarstveniki. Ne samo v Sloveniji, ampak po celem svetu. In to mi daje up, kako je pomembno splesti skupaj znanje, vedenje, pa tudi prakso med staroselci, to se pravi med celostnim razumevanjem sveta in linearnim razumevanjem sveta, tako kot ga recimo tipično mi danes še vedno v modernističnem stilu še vedno prakticiramo. Lep primer je, ko so Združeni narodi pred parimi leti dali poziv za sivo literaturo. Skratka, siva literatura je tista, ki ni akademska literatura in prihaja prav iz krogov med drugim tudi staroselcev in vseh tistih ljudi, ki niso akademiki, ki hkrati imajo neskončno znanje, kako postavljamo drug odnos med človekom in naravo. In to je eno izmed bistvenih vprašanj. Skratka, pri hiši družbenega sporazuma sem v bistvu postavljala, vizualizirala to paradigmo, kako se človek s človekom dogovarja. Recimo, siva literatura nam pa pokaže, da je potrebno spremeniti tudi odnos med človekom in naravo in hkrati, da ste na bolj egalitarnih temeljih.